takole. In tule težave, težave za Latifija. Poglej, kako, kako se je, kako je skuhal gumo. Pojmo da tule. Poglej, kako malo je treba pri nekaterih dirkalnikih, da se enostavno potem, ko začne avto drseti zadka, ne da več ujeti. Mislim pa, da se je... Hülkenberg v prihodnje tudi kar ponosen. Poglej, kaj se je tule zgodilo. Ja, to je ta občutljivost dirkalnikov malo, malo preveč. Spanaj, spanaj. Sorry, guys.